dobrodošli, dragi moji. Ženske, mlade ženske in upam, da se najde med vami tudi kakšen moški. Danes se srečujemo virtualno in pogovarjali se bomo o zelo pomembni temi. In to je pravzaprav tema Menotalk, ki ga organizira podjetje Viši. Zahvaljujem se mu, da nam da prostor, čas in pozornost, da se lahko pogovarjamo o menopauzi, o enem izjemno pomembnem obdobju in veselem, srečnem obdobju ženske. In pošiljamo sporočila v svet brez pauze v menopauzi. Zelo sem vesela in upam, da se bomo res lahko pogovarjali. Pričakujem tudi vaše komentarje, vaše vprašanja, da se lahko srečamo še kdaj. Ta trenutek je 25 milijonov žensk na svetu v menopauzi. Jaz se spomnim moje izkušnje izpred 10 let, ko sem na nacionalki prvič v življenju stala in govorila o menopauzi, svoji lastni menopauzi, kakšni občutki so me takrat obhajali. V bistvu me je bilo sram, v bistvu nisem vedela, ali smem govoriti o tem, ker je biti v menopauzi še pred 10 leti v resnici pomenil, da se pravzaprav seliš na smetišče zgodovine. Danes se o tem ne pogovarjamo več na tak način in danes sem jaz v družbi žensk, mislim, da nas je kar nekaj tudi že v tem obdobju, imamo izjemno dobre izkušnje in na koncu koncev mi smo lahko tudi zgled, da menopauza prav gotovo ne pomeni pauze. Torej, o ginekoloških spremembah, danes imam prekrasno družbo, zelo se veselim, ženska družba, živahna družba, družba sprememb. O ginekoloških spremembah bo spregovorila Renata Završnik-Mihić, doktorica medicine, specialistka ginekologije. O spremembah na naši koži bo govorila, sem se pogovarjala, Aleksandra Dugovnik, doktorica medicine, specialistka dermatovenerologije, o pomembnosti uravnotežene prehrane v obdobju menopauze in perimenopauze. Bo govorila dietetičarka Kaja Teraš in kineziologinja. Z nami pa je tudi Petra Mlakar-Zorko, vodja digitalnih komunikacij za znamko Viši, ki nam bo razkrila skrivnosti kakovostne nege kože v zrelih letih in povedala kaj več o izdelkih Viši. Kaj naj rečem? Sprememba. Sprememba je edina stalnica v življenju, ne? Pa v bistvu se je najbolj bojimo, o njej pa zelo veliko govorimo. A je tako, ne? Torej, kakšne spremembe, za kakšne spremembe gre v menopauzi? A je to res neko obdobje, ki bomo počasi začeli mahati življenju adijo, ali je to neka jesen, kjer bomo pobirali sadove? Ampak ne govorimo o letnih časih, ampak o ženskem telesu in ženski. Kaj se dogaja v telesu? Oziroma, kdaj se začne menopauza? Kaj se dogaja takrat? Ja, za vsem, kar si povedala do sedaj, se absolutno strinjam. In bom skušala biti zelo kratka. Skratka, menopauza je dogodek, to je zadnja menstruacija v življenju ženske, ko ženska nima več 12 mesecev menstruacije. Dogodek določimo retrogradno. Spremembe pa doletijo žensko že mnogo prej, vsaj 10 let pred tem dogodkom, torej na grobo lahko rečemo že od 40. leta, je obdobje, ki se pravzaprav imenuje perimenopauza ali zdaj po novem tako imenovan menopauzni prehod. V Sloveniji menopauzo, zadnjo menstruacijo v življenju ženske, doživimo pri starosti 52 let. Še, bom rekla, pred 10 leti, to je leta 91, po raziskavi smo jo doživele, ali pa so jo doživele pri starosti 47 let. A to pomeni, da življenjski slog, se pravi bolj zdrav življenjski slog in to vpliva na to, da ti v bistvu greš pozneje v menopauzo? Oziroma, bom še pod vprašanje, mnoge ženske slišim, da so ponosne, da še naprimer pri 55 niso v menopauze. A lahko na to, na pomik menopauze tudi vplivamo? Ja, lahko, oziroma bom rekla,
zdaj osebno, ne, če si bom rekla, ker študija govorijo z boljšim socialno-ekonomskim statusom, je tudi menopavza kasnejša, to pomeni predvsem za kakovostnejšo prehrano. Aha. Vendar to zdaj ne pomeni, ne, globalno gledano, da če bi nekdo se zelo dobro hranil, pa bi bil zelo bogat, da bo potem dobil kasneje oziroma doživel menopavzo, ker je to tudi odvisno od genetskih dejavnikov. Ne. Če je mama recimo doživela prej menopavzo, potem je verjetnost velika, da bo tudi hčerka doživela zgodnejšo menopavzo oziroma da bo prej doživela, da ne bo več imela menstruacije. Je pa res, da si ženske želijo dlje časa imeti krvavitve oziroma dlje časa imeti menstruacijo, ker se nekako počutijo mlajše. Oziroma je ta obdobje, reproduktivno obdobje oziroma obdobje, da so še vedno mlade, da še vedno doživljajo to svojo mladost, je pri njih še vedno zakoreninjeno. Ne? Drugače pa bom rekla, spremembe, ki se doživljajo v tem obdobju, bom rekla, samo te neredni ciklusi, to še ne pomeni, da se to navzven vidi pri ženski, se pa vidijo ti vazomotorni simptomi, ki žensko kar kmalo potem doletijo, ko enkrat pride do nerednih ciklusov, to je predvsem te valunge, znojenje, potenje, in to jih izrazito začne motiti, posebej, ko po noči se morajo preoblačiti, ko odpirajo okno, ko njen partner, mož nenadoma se bolj pokriva kot ona. Posledično so potem nespeče, a ne, in bom rekla, zjutraj utrujene, razdražljive. Tu govorimo pa o teh psiholoških simptomih, ko včasih okolica, z katero pač ta ženska živi, to pomeni družina, mož, otroci, pa potem tudi delovno okolje opaža, da za žensko se pa nekaj dogaja in tudi sama ženska začne opažati, da nekaj pa ni v redu, ker iz tega, bom rekla, sledi tudi njena dezorientiranost oziroma ne obstaja več takšen multipraktik, kot je bila včasih, da bi zmogla vse naloge, ki so se od nje zahtevale. Hkrati jo pa začne motiti spreminjanje postave, pomeni, da jim čuti polne dojke, boleče dojke, napihnjen trebuh in seveda predvsem jo moti, da se ji začne nabirati teža na nepravih mestih. Kot vemo, danes pač to v idealnih, bi rekla, modnih smernicah ni zelo zaželjeno, a ne? In pa nenadoma zaradi tega potenja in zaradi teh vročinskih valov potem nima več frizure, lasje so stalno fuč, krepasti, izpadajo ji in pa seveda posledično potem opaža tudi spremembe na koži, suha koža, lomljivi nohti. Tako da spremembe so izražene, vendar pri enih ženskah bolj, pri drugih manj. Približno polovica žensk je brez nekih večjih simptomov ali jih pa ne doživlja tako močno, pri polovici žensk, bom rekla, od te polovice tretjina pa doživlja kar precej velike spremembe in so tudi zaradi tega relativno nesrečne. Relativno nesrečne, dokler ne ugotovijo, da je to stanje pravzaprav normalno. Ne? Torej, to menopavza ni bolezen in v bistvu je najbolj pomemben odnos do sprememb. Če spremembe razumemo kot problem, ne, potem imamo problem. Če pa jih razumemo kot izziv, ne, pa imamo izziv. Kažen izziv imamo naprimer v koži, najbolj pravzaprav starost oziroma te spremembe se ženske, mislim, v bistvu razen tega nabiranja špehca tam, kjer ni treba, naprimer so gube. Ne? Danes je trend biti mlad, lep, svež in ne vem kaj še vse. A prihajajo ženske v menopavzi zaradi tega, da bi kaj več zvedle o tem, kaj se dogaja v menopavzi s kožo, ali zaradi tega, da bi pač ostale takšne, kot so gladke in mladostne, mlade? Ja, mogoče imam jaz en svoj pogled kot dermatolog na to, ampak lahko rečem, da so lahko ženske zelo nesrečne zaradi kože tudi v najstniškem obdobju. No. Lahko so nesrečne tudi v osrednjem obdobju, ko imajo na primer zaradi nosečnosti hude motnje pigmentacije. In praktično bi rekla, enak delež žensk potem trpi
zaradi, kot rečemo, znakov menopauze, ko se seveda naša koža spreminja. Navadno to povezujemo z gubicami. Ampak bom rekla, da so morda te ženske najbolj odločene, da bodo nekaj na tem naredile in morda še premalo vedo, koliko pravzaprav se da narediti in da lahko praktično v tem obdobju imaš celo najbolj optimalno kožo svojega življenja. No, to pa če nisem vedela. Evo, a res, šlo to? Kaj pa treba narediti, če kar takoj vprašam? Seveda, najprej je treba svojo kožo dobro poznati, vedeti, kaj se dogaja. Načeloma, vsi si predstavljamo, da je staranje kože nekaj, kar nas zadane in naenkrat se znajdemo v podobi na ogledalu, kjer imamo gubice. Stvari se dogajajo dosti prej. Staranje kože je v resnici zelo subtilno, gre počasi. In načeloma to niti ne opažamo, dokler res ne pride do neke točke. Ne? In to se navadno povezuje potem z eno menopauzo. Kaj pa seveda lahko naredimo? Rekla sem, da te stvari vidimo. Drugič, da se vprašamo, ali res v življenju počnemo vse optimalno, začenši z nego kože. In pa potem, da smo dovolj odločene, da bomo poiskale rešitve, da bomo poiskale neke stvari, ki nam lahko to kožo, seveda, kot sem rekla, spravijo v optimum. Lahko prosim malo bolj konkretno, kakšne so te rešitve? Kaj je, naprimer, za kožo konkretno? Kaj je to? Najprej seveda moramo vedeti, kaj nas moti. Vidimo, ali so to gubice, ali so to motnje pigmentacije, imamo keratotične izrastke na koži in dati temu težo. Torej, imamo ženske, ki se s tem ne bodo obremenjevale, lepo to sprejmejo in se lepo, kot se reče, elegantno starajo naprej. Druga stvar, ki pa bi jo morda lahko vsem priporočala in je zelo preprosta, je to, da se zavedamo, da naša koža ni enaka, kot jo smo imeli v mladosti, da bomo verjetno morali iti na eno bolj proaktivno nego kože. To pomeni, da naša kremica ne bo zgolj več vlažilna, ampak da bo vsebovala neke aktivne substance in te nam v tem sodobnem času seveda to tudi omogočajo, to ni larifari. Torej, da nekako se zavemo, da potrebujemo neko drugačen tip nege in pa seveda za tiste, bom rekla, najbolj aktivne, tiste, ki imajo velike želje oziroma neko željo potem, da izgledajo, pa seveda gre za kombinacijo nege z nekimi dodatnimi dermatološkimi postopki estetske dermatologije, ki pa seveda lahko zelo, zelo polepšajo videz in to ni nekaj, kar je nedosegljivo. Zdaj pa vidim, ne, da je v bistvu gre za spremembe, ki se jih da čist lepo obvladati oziroma obrniti celo v svoj prid. Ampak verjetno nekaj čutim, ne, da bo treba tudi za to kaj del, kljub samo kaj narediti, ne, tako kaj za vse v življenju. Ne. Ženske takrat, se pravi, od znotraj, od zunaj se vidi in zdaj se, na primer, obračam na te. Ženske takrat, veliko žensk se od takrat sooča s prvimi odvečnimi kilogrami, nekatere se s tem soočajo cel življenje, tiste, ki pa se do takrat ne, pa se več ali manj v menopauzi prav gotovo srečajo, ne, s tem. A je tako, drag, ti, ki imaš te izkušnje, ne, je ja, tako, ne? To je najprej, bom rekla, ko to obdobje obdelamo oziroma, ko pride pacijentka, ženska na pregled, je tudi to njeno največkrat jamranje ali pa njena pripomba, da ona pravzaprav nič ne je, da se veliko giba, ne, pa vendar kilogrami ji kar se ji kopičijo.
To je pač zaradi tega, ker se jajčniki starajo, ker dva hormona, ki jo izločata jajčnika, estrogen in progesteron, več se ne izločata v takšni meri, kot sta se prej in zaradi tega je presnova drugačna. Presnova škroba, presnova, se pravi, oglikovih hidratov je drugačna in se začne potem nalagati na ta mesta, na katera mi ne želimo, da se odlaga. Seveda pa se odlaga z namenom, da estrogen se kopiči v maščo in postaja manj aktiven estrogen, ki pa potem pravzaprav žensko ščiti pred srčno-žilnimi obolenji. Torej, namen je v bistvu vedno področja menstruacije, področja teh rednih ciklov so v telesa, govorim sedaj brez glave, brez naše psihe, da je telo sposobno, se pravi, se razmnoževati. S tem pa, ko ženska zgubi menstruacijo in je pač doživi menopauzo, jo te spremembe v bistvu ščitijo, da ostane, če smem tako grobo reči, čim dlje zdrava in živa, da lahko še skrbi za potomce. Torej, ker estrogen jo ščiti tako pred srčno-žilnimi obolenji, torej deluje tako, da je prekrvavitev dobra, torej da gre za tako imenovano vazodilatacijo, pomembno pred osteoporozo in tudi te ženske dolgoročno v tem obdobju ne doživljajo recimo tako pogosto srčnih infarktov in možganskih kapi, kot recimo moški v tem obdobju. A ne? Se pravi, ravno zaradi tega, ker se ta hormon, ki sicer postaja manj aktivn, zato ga pa pač mora biti več na teh mestih, a ne? Ščiti potem pred To se pravi, v bistvu telo v tem maščevju dela si neko zaščito, ali kako? Si dela, ja, nekakšno zaščito, a ne, ampak seveda to pa ne sme biti preveč. Ne. Zdaj bom rekla, če pa je tega, če je ta trebuh prevelik, so pa lahko ogrožene od spet določenih bolezni, kot so diabetes in tako naprej. Ne. Tako da vedno tu potrebujemo neki disbalans, ampak uit pa spet ne moremo temu, kar nam je zapisano v genih. Ni dobro sicer, da so ženske v tem obdobju zelo, zelo suhe, ne, čeprav se zelo, zelo trudijo, prav je temu tako. Ne. Če smem sam tako. Še se navezati, ni dobro, ne, ker potem tudi koža čist pade dol. Ne, a ne pravijo, da v bistvu leta gor, pa tudi kile gor, ali kako? Mal za hec, ne? Mislim, če si bolj suh, si bolj zguban, a ni tako? Ja, na nek način seveda, ampak moraš vzdrževati potem mišično maso, a ne? Ne smeš pa ti čisto z tega maščevja zgubiti, ker si pa potem recimo bolj predisponiran k določenim drugim obolenjem. Ne. Vedno je treba tu vzdrževati neko ravnotežje v tem obdobju. Tako da pač, ko se dogaja, ne, se dogaja recimo druga puberteta in v puberteti, ne, tudi se telo deklice spremeni v telo ženske. Tudi takrat, bom rekla, doživljamo te hormonske spremembe, ampak v smislu zorenja jajčnika, v smislu izločanja teh dveh hormonov. Zdaj pa se v tej drugi puberteti oziroma v tem starosti pa telo doživlja, da jajčniki pravzaprav ne več ne delujejo pravilno in da tega hormona, teh dveh hormonov ni več v izobilju, ima pa ta hormon estrogen pravzaprav receptorje na vsem, v celotnem telesu, zato pravzaprav doživimo tako spremembo telesa. Hvala. In kaj moramo zdaj mi, se pravi, kaj ti svetuješ, Kaja, kakšna hrana v menopauzi, kakšna vadba oziroma kdaj je že začeti, kdaj se na to pripravljati. Tako da zdaj vidimo, kako celostno je treba gledati, ne? V bistvu na človeka, ker ni samo hrana, ni samo koža, niso samo hormoni, zdaj še gibanje, naprimer, je zelo pomembno, mislim, da ne, za mišico, se pravi, da ujamemo pravilno razmerje maščevja, pah mišica, ne? Tako. Mogoče se lahko tu navežem na gospod doktor, ki je omenila, da ženske izjavijo, da nič ne jedo in se kljub temu pridobivajo na teži. No. Torej, to ni rešitev. Ne? Še vedno moramo jesti. Cilj je mogoče, da jemo večkrat pomalo, več manjših obrokov pomalo
In da zbiramo ustrezna živila, da se izogibamo mogoče živilom, ki imajo preveč sladkorja. Ampak gremo konkretno, ustrezna živila, kaj so to? Ja. Težko da, da mislim, ljudje nas poslušajo in se mi zdi fajn, da smo konkretne, ne? Se, vi se boste pa že sami še malo pozanimali, a ne? Bomo šli konkretno, ampak ja. Še vedno dosti široko, ker živil je na trgu ogromno. Torej, kruh, na primer, da se potrudimo, da ni iz bele moke, ampak je mogoče iz polnovredne. Da so testenine iz polnovredne moke. Da uživamo dovolj beljakovin, torej živil, kot so ribe, jajca, mleko in mlečni izdelki, različne stročnice, mogoče soja in izdelki iz soje, primer je tofu. Da še vedno uživamo dovolj zdravih maščob, te se nahajajo in v ribah, in v oreščkih, v, na primer, avokadu. In kot sem že omenila, da se izogibamo tem živilom, ki jih poznamo, da niso preveč zdrava v katerem koli starostnem obdobju. Torej, mastnim, hitro pripravljenim živilom, živilom z veliko sladkorja, torej sladicam. Mm. Še vedno to pomeni, da se temu ne odrečemo, da si privoščimo, ampak mogoče bolj zmerno, pa da pomislimo kdaj si bomo to privoščili in seveda, da vse skupaj podkrepimo, če se lahko tako izrazim z gibanjem. Ker, če se bomo redno gibali, bo naše telo to energijo porabljalo in ne bo imelo takega razloga za to kopičiti. Kaj je to redno gibanje? Koliko časa, koliko na mesec, katero gibanje? A je to maraton, a je to... Cilj je, da se gibamo, kole lahko. Naprimer, namesto dvigala izberemo stopnice. Po opravki gremo peš, ne z avtom. Ampak to so neke malenkosti, ki jih na lahek način lahko upeljamo v življenje. Drugače pa bi jaz priporočila za ženske, ki se prej niso ukvarjale športom, da mogoče malček eksperimentirajo in gotovijo, kaj jim je sploh všeč. Torej, mogoče narava, mogoče kakšne skupinske vadbe, kjer se bojo tudi družile in se pogovarjale, mogoče neke aktivnosti z družino. Pomembno je, ne, da krepimo mišice. Tudi za poznejša globoka leta je pomembno, ne? Tako. Ker mišična masa pada, ne? Tako, mišična masa začne kar hitro padati. Bolj se to pozna v tem obdobju tudi kot posledica sprememb v hormonih. Ampak prej, kot bomo začeli s temi pozitivnimi spremembami, torej že mlajše v otroštvu, potem kasneje v zgodnjih 30-ih, 40-ih, bomo to gibanje nekako ponotranjili in nam bo to veselje in bomo lažje ga ohranjali več let, tudi ko bomo starejši. Hvala. Kakšen je pa zdaj protokol nege? Naprimer, tukaj bi tudi jaz lahko povedala, ker sem igralka, vsak večer je treba kožo počistiti in tako naprej. Kako pa to gre tako strokovnega stališča? Mi smo zagovorniki tega, da moramo pri izbiri izdelkov izbrati tiste, ki imajo preverjene dermatološke sestavine. Nega v menopauzi, kjer res ženske opazijo te spremembe na koži, gre za to, da je koža bolj suha, da je povešena. Ne? Mora biti temu prilagojena z izbiro ustreznih izdelkov. Prvi korak zvezana, tako ste lepo rekli, je definitivno vedno čiščenje. Izbirajo naj preparate, ki so blagi, micelarne raztopine, gele. Drugi korak je nanos nege, ki je... Bom kar pod vprašanje, kaj to pomeni blagi? Namreč, mislim, se tikava lahko. Ja, prosim. No, na trgu je milijon izdelkov. Mm-hmm. Se pravi, na kaj je tisto, zdaj lahko tudi obe dve odgovarjate, kaj je tisto, kaj pa je fajn, da piše gor, oziroma da se odločimo v menopauzi, ker je treba drugače kožo tretirati, da je res pomembno, naprimer, pri tej nežni negi. Da ni alkohola, ali kaj je tisto? A? Načeloma ne rabimo iti v kemijsko sestavo. Okay. Danes nam praktično vsaka verodostojna kozmetična firma ponuja linije, ki so dobro označene, torej gre za netolerantni tip kože, tip kože nagnjen k rdečici, tip kože, ki je nagnjen k, naprimer, seboroičnemu dermatitisu, ena zelo težka reč, ko koža se praktično odziva na vsak zunanji impuls z enim luščenjem osrednjega dela. Skratka, v današnjem času praktično ne potrebuješ vedeti sestave, če slediš, naprimer,
tem linijam. Hkrati pa imaš izredno dobro možnost se posvetovati pri nakupu z farmacevtom, ki mu opišeš tip kože in potem ti on izbere linijo, naprimer za vašo občutljivo kožo. S tem vam lahko izbere tudi losjon za čiščenje in načeloma zelo propagiramo to, da uporabljamo več izdelkov, torej iste linije, ker so praktično ti izdelki kompatibilni, se dopolnjujejo. Seveda pa lahko vmes, in to je prav, da včasih dodamo še kaj. Hvala, to se prav nadaljuješ, te čiščenje. Tako. In potem kako? Drugi korak je nanos nege, ki mora biti dovolj bogata, da zadovolji potrebe te suhe kože. Nega priloga, se pravi, naj vsebuje vse eno neke aktivne sestavine, kot je to hialuronska kislina, da napolni kožo, potem kakšne vlaživce od glicerinov, antioksidante, niacinamin. In pa, kar je pomembno tudi za ženske v menopauzi, je, da je nega prilagojena temu, ali nanašamo na svoj obraz čez dan ali pa po noči, ne? Ker so te mehanizmi obnove kože in potrebe kože čez dan in po noči se morda razlikujejo in recimo v liniji izdelkov Navadiol je nočna nega prilagojena temu, da je tekstura lažja in da ima ta nek hladilni učinek. Izpostavila bi še to, da je zaščita pred soncem vedno pomembna. Ne samo v menopauzi, ampak v katerih letih. Gospa dermatologinja se bo strinjala z mano, da je 80% posledic staranja dejansko posledica prekomernega izpostavljanja sončnim žarkom. Ženske to lahko opazimo že takoj po 30. letu, se pravi te pigmentni madeži, ki se z leti, to so poškodbe kože, ki se z leti potem samo še potencirajo. In pa ženske v zrelih letih naj ne pozabijo na nego vratu, na nego rok in pa seveda predela okoli oči, ki je tanjši in zahteva za to posebno nego. Jaz bom kar tebi še eno vprašanje, tukaj namreč iz točnico, ko smo se pogovarjali o čem se bomo pogovarjali sedaj in me je zelo začudilo, da naj se pogovarjamo tudi o letih na način, da se bi soočali z gubami in staranjem. Zelo zanimivo je, ker jaz doslej še nobene kozmetične hiše nisem slišala, da bi se s tem soočil na ta način, na zdrav način, na iskren način, kaj viši ne obljublja, se pravi, da bomo zgubile gube, ne? Tako kot veliko krat slišimo. S tole kremo se namašte, pa boste brez gub, ne? In ljudje to čutimo in smo zelo nezaupljivi. Zakaj, mislim, hvala za ta preskok, to je pravzaprav zame vsaj revolucionarno, da smo se nehali pretvarjati oziroma, da se soočamo z realnimi problemi in da se soočamo tudi s tem, kaj lahko popravimo, kako lahko pomagamo, ampak kljub vsemu, da se soočimo z leti, tako kot si pač ena sodobna, zrela ženska želi, da je ni sram, da je v menopauzi, da je to pravzaprav najlepše obdobje možno, ne? A ni tako, ne na koncu. Ampak jaz, na primer, večkrat tudi slišim, ah, velike kozmetične hiše, to je samo denar, imam rajši bio kremico, svojo kremico si zmešam doma in tako naprej. Pa me zdaj zanima, namreč jaz se tudi s tem ne strinjam, ker vem, da obstajajo bistvene razlike, zakaj uporabljati kozmetiko, na kateri nekdo dela in jo raziskuje, na vse zadnje živimo v 21. stoletju, ne? Tako je, začela bom nekako z tem, mislim, da je vprašanje namenjeno meni, da praktično lahko rečemo že, rečemo niti ne, enih 50 let nazaj, praktično nismo imeli druga kot eno vazelino, oziroma vazelinsko mastno kremo, v katero smo, če smo bili brihtni, dodali neke fitoaktivne snovi. Zbirali smo pač zelišča, ki smo jih imeli, dajali. Seveda te kremice so bile hitro pokvarljive, zato ker pač oksidacija nastopi v maščobni podlagi zelo hitro. Zato seveda so bile tudi imele kratek rok trajanja. Seveda danes časi niso isti. Stvari, kar morda velika večina ljudi ne ve, da torej
znanstveno raziskovanje ni več vezano samo na medicino, na dermatologijo, ampak je izdatno stopilo tudi v kozmetologijo, v produkcijo izdelkov, kozmetičnih izdelkov. In danes pravzaprav, bom rekla, renomirane firme, bom raje ostala na tem, kozmetične hiše imajo znanstveno raziskovalne izdelke, oddelke, ki formirajo aktivne molekule. Te molekule imajo dokazan učinek na kožo. Te aktivne molekule so tarčne molekule, delujejo točno na en predel kože in stimulirajo tisto, čemur je potem kremica, kamor smo dali to molekulo, namenjena. Naprimer, gremo, ker se pogovarjamo o menopauzi, rabimo aktivne molekule, ki bodo vezale vodo, ki močno izhlapeva zaradi suhe, tanke kože menopauze, vse posledica zgube estrogena. Potrebujemo stvari, ki zaustavljajo oksidacijo, torej antioksidativne snovi. In to je danes možno. Torej imamo dokaze, da so te aktivne molekule v kremicah torej dejavne in zato tudi vidimo učinke. In to je ta linija neovadiol. Ja, v bistvu jaz bi se tu nadovezala, doktor je lepo objasnila. Mislim, Viši je več kot 20 let posvetil raziskavam, kakšni so vplivi hormonskih sprememb na kožo obraza. Ne? In zato so razvili molekulo proxilan, ki je v liniji neovadiol izdelkov že vrsto let. To gre za molekulo, ki res koži vrača polnost, rečemo, da deluje na gostoto kože. Posredno so v neovadiol liniji izdelkov tudi ostale sestavine, ki delujejo to, da je pač koža manj suha, da je manj zgubana, a ne? Ampak hočem reči, da pač gre za zvezdo linije neovadiol, proxilan, se pravi molekulo, ki je tu že vrsto let. Ne? Danes smo se zbrali med drugim tudi, da tudi predstavimo novo linijo neovadiol izdelkov, ki potem vsebuje neke dodatne sestavine. Konkretno v tej novi liniji so semena sene. Gre za zeleno rastlino, recimo njeni listi se uporabljajo včasih kot odvajalni čaj, ampak tu je pač sestavine teh semen uporabljene na način, da blažijo delovanje kortizola, se pravi tega stresnega hormona, ki negativno deluje na našo kožo. No, zdaj smo se pa kar lepo podprle, ne? Pa me zanima, imam tudi eno istočnico, naprimer brez pauze v menopauzi, to smo zdaj obdelali. A bi moral kdo pravzaprav nas razumeti, a smo zdaj mi bolne, ali je to samo eno izmed obdobij? Namreč moja izkušnja je takšna, da lahko rečem, da sem v menopavzi v najboljšem obdobju svojega življenja, ne glede na to, da imam kakšno gubo več ali pa mogoče tudi kakšno kilo več. Ne? Zanima me, namreč na kak način moški imajo tudi svojo menopauzo, andropauzo, ne? In tudi svoje spremembe, tudi moškim se dogajajo gube in vse te spremembe. Ali je govoriti o menopauzi pomembno v tem smislu, da bi nas drugi razumeli? Oziroma, kje je tisto, jaz se ves čas počutam, kako bi temu rekla, v tem smislu označena kot ženska, ki je v menopauzi, če začnem razlagati, morate me razumeti, ker sem v menopauzi. Jaz tega tako ne delam. Ti še nisi, na primer, v menopauzi, kako jo ti gledaš od zunaj in kako bi ti rekla, dragi moji, jaz se slabo počutim, jaz sem v menopauzi. Tega od mene note sliša. Ja, jaz tudi verjetno ne bom tega rekla. V bistvu jaz na to obdobje ne gledam z nobenim strahom, ravno zaradi tega, ker, kot smo se danes pogovarjali, mislim, da so vse spremembe tu z razlogom in predvsem so obvladljive, oziroma nič takega. Z mojega stališča jaz vem, da z redno aktivnostjo, ker sem že prej povedala, in z ustrezno prehrano bom sigurno bolj mirno vstopila v to obdobje in zaupam, da ne bo nekih večjih sprememb. Glede na današnji pogovor, pa verjamem, da tudi na drugih področjih ne bo nič hudega.
Kako ti to gledaš? Ja, jaz za to obdobje pravzaprav se s teboj strinjam. Vsekakor je to obdobje, bom rekla, ne bom rekla od rešitve, ne, ker bi to bilo neumno, da smo prej bile pa nekje zaprte note. Ne. Ampak je obdobje, ko postanemo zrele in dejansko smo mogoče nekoliko bolj svobodne, ker so otroci že odrasli, ker so, smo pač na tisto, kar smo namenile družine, družinam ali pa otrokom nekako že dosegle nekakšne cilje. Lahko se posvečamo svojim partnerjem naprej ali živimo svoje polno življenje, ker smo tudi v karieri že določene stvari dosegle. Prav tako načeloma smo dosegle že tudi neko materialno sigurnost in si lahko neke stvari, neka razvajanja na koncu koncu tudi same privoščimo. Obdobje je za moje pojme zelo lepo in polno, tudi mogoče v spolnosti smo nekoliko bolj svobodne, se več ni potrebno skrbeti za kontracepcijo, a ne, kot tako, čeprav mi kot strokovnjaki vseeno svetujemo še vedno recimo uporabo kondoma, če gre za take, bom rekla, življenjske dogodke, da imaš recimo odnose še vedno recimo z različnimi partnerji, ker so pač te spolno prenosljive bolezni tudi še v tem obdobju mogoče. Ampak svetujete pa tudi reden seks v menopauzi. Reden seks, zaradi tega, ker vemo, da nastanejo tudi problemi s suho nožnico, tudi tu imamo zelo veliko krat težave in obiske pri ginekologu in tudi to je vse rešljivo. Pravzaprav mi celo priporočamo tako, ne, ker koža je koža. In tudi za kožo je treba skrbeti tako na obrazu, kot v mojem predelu. In tudi svetujemo, da če ni drugih krem, a ne, se pravi pri roki, da se lahko tudi namažemo na mojem področju z kremo, za obraz. Na mojem področju s kremo za obraz, ja, dobro. Tako. Par stvari smo pa prvi slišali, in, ne? Še ne, ne ste presenetili. In načeloma s tem nimajo pacientke nobenih težav, saj je tudi to treba, to kožo je treba negovati. Tako da jaz mislim, da to obdobje ni obdobje zaključka, ampak je obdobje, ko se eno drugo obdobje začne in na njega moramo gledati z optimizmom, je pa potrebno se seznaniti s tem obdobjem. A ne? Tako kot vemo, da se z pubertetnicami ukvarjamo, je tudi tu treba res mogoče žensko razumeti, ampak tudi sama sebe ona mora razumeti in polno zaživeti naprej. Ja, če ne bomo same sebe razumeli, nas ne bo razumel nihče. In če želimo, da nas bi kdo razumel, pa moramo same dobro vedeti, da mu lahko tudi razložimo, a ne? A ni tako samozavestno, kar nač prosjačiti za kakšno pozornost, a ne? Jaz osebno sem imela večje probleme z kožo v času rodne dobe. Vsaka nosečnost je zahtevala hude motnje pigmentacije. Uh-huh. In moram reči, da so bile dosti bolj trdovratne, kot rečemo, da v današnjem sodobnem svetu odstranjevanje gubic, ne? Aktivne nege, vkolikor želite še več, postopki estetske dermatologije, halo, živimo skratka skoraj da v najboljšem obdobju, torej ta čas nam res ponuja vse možnosti, da to menopauzo obvladamo, oziroma da nimamo pauze. Ne? Da jo imamo v malem prstu. Ha! Jaz bi dodala, da z 20 leti imamo kožo, ki smo jo nasledili, ki nam je dala narava, s 50 leti pa imamo verjetno tisto kožo, ki jo zaslužimo. Zato je današnji pogovor tako zelo pomemben, zato je zaviši pomembno to sodelovanje strokovnjaki, ta holističen pristop in da se o tem začnemo pogovarjati že prej, preden smo v menopauzi, da res, tako kot so rekli strokovnjakinje, pridemo v to obdobje pripravljene. In kako si ti že rekla tam na pogovoru, da je menopauza, da je ženska v menopauzi? Ja, gre za čudovito raziskavo in sicer, ko so raziskovali krivuljo sreče, ta krivulja sreče se začne dvigati tam nekje v najstniških letih, se dviga še v 20-ih, potem v 30-ih, ki pride življenje, otroci, karijera, samo izpraševanje začne padati.
po 40. letu pa se začne spet dvigovati in v 50. letih, po 50. letu je krivulja sreče po teh raziskavah na istem nivoju kot v najstniških letih in lahko zaključimo, da smo pri 50. najstnice s kreditno kartico. Luškano, ne? Jaz bom tudi rekla, moja bo zaključna beseda, glede na to, da sem že veteranka na tem področju, ampak seveda brez nestrokovnjakinja. Zelo mi je bilo všeč, da sem okrog sebe v hipu, ko sem jaz vstopala v menopavzo, imela okrog sebe strokovnjake. To me je pravzaprav rešilo velikega trebuha, prevelike teže, znanje, treba je seveda razširjati svoje znanje, treba je brati knjige, treba se posvetovati strokovnjaki, treba se soočiti s tem, kaj prinesejo gube, kaj prinese starost. Predvsem je pa doživeti to obdobje kot višek zdravja, da greš v to smučino nekih starejših let brez predsodkov, da je to konec, da je to pavza in tudi na koncu brez romantičnih pričakovanj, da nas bojo drugi razumeli, ker moramo najprej poskrbeti in razumeti same sebe. To je tudi moje sporočilo, hvala vsem vam. V njeni koži, v moji koži, hvala vam vsem, da razumete mojo kožo, da jaz lahko razumem tvojo kožo. Hvala Višiju, da ste nam omogočili ta pogovor. Upam, da se bomo pogovarjali, namreč tukaj je tem seks v menopavzi, prav natančno, kaj pomeni, katere vadbe v menopavzi in tako naprej. Tlele imamo še kar psihološki, naprimer motivacijski govori ali pa motivacijske cvetke ali pa rožice, narava, ženska, moč in vse to. Tukaj imamo tem še milijon, hvala Viši. In za, kaj naj še rečem na koncu, moram še to povedati, za izdelke Viši pa poobiščite lekarne pa specializirane trgovine. No, jaz tega nisem tako navajena, lahko vam pa tudi to, mislim, spet iskreno povem, da sem jaz te neovadiol preizkusila, 3 mesece preizkušam in tako, kot si ti rekla, res je razlika. No, tako da, hvala lepa, hvala vam vsem in se še vidimo.